mer pyrt på det. Adesso dovrebbe andare. Ecco. Questo qua è un pezzo. Te dva konca piščali sta bila verjetno odrezana z rezilom, ki je imelo nazobčan rob v obliki žage. Počemo kosto kakve belo lungo. Oni so bili tudi bolj močni. Oni so imeli take šape. Torej, ni nujno, da je kost odrezana. Oziroma, izvabiti glas iz kosti je celo lažje, dosti lažje piščalko to narediti iz cele kosti, kot pa da jo iz enega odlomka ali odrezane. Jaz sem poskus za več piščal naredil v Ljubljeni in vem, da je to repertoar tako, da je veliko lažje iz cele kosti piščal narediti, kot pa in nekega odlomka. Ali pa, da je vsaj, da je recimo ena stran original. Torej, tako kot ta tukaj zaprta, ali pa na obej strani zaprta. Veliko lažje izvabeš iz, recimo, tukaj je ta kost, ki je tukaj zaprta, tukaj odprta, torej iste nekakšne mire so približno tiste, kot je bila piščal najdena in se lahko z lahkoto izvabi glas ven. Mnogo kosti iz srednjega paleolitika, iz obdobja Musteriena, ima luknje bodi si živalskega, bodi si človeškega izvora. Iz vseh se da izvabiti zvoke. In tudi iz piščali, iz divjih bab.